Drage dijakinje in dijaki, spoštovani profesori, cenjeni ostali gosti, lep pozdrav seveda tudi v imenu mestne občine Koper. Prvi vrsti seveda hvala za vabilo, na katero se vedno z veseljem odzovemo. Vsako leto smo navdušeni na tem, kar vidimo in letos ni nič drugače. Verjamem, da bomo tudi v Sloveniji malo spoznali, da so narazdovne vedete, ki poganjajo gospodarstvo in posledično seveda tudi državo. Živimo v času, ko se svet hitro in korenito spreminja, ampak nekaj je sigurno, znanje vam nihče ne more vzeti, znanje vam nihče ne more ukrasti, zato vam seveda čestitam na izbiri poklica, dijakinjem, dijakom želim obilo sreče in uspeha v nadaljevanju svojega izobraževanja in kasneje tudi upravljanju poklica. Ker sem isto obljubil, da bom kratek, mi pa ostane samo še, da vam želim, da želim prijetno nadaljevanje današnjega pobudnega. Hvala. Peti dan odprtih vrat Srednje tehniške šole Koper je v prvi vrsti posvečen 20-letnici frizerskega programa na tej šoli. Seveda je, to ni rdeča nit današnjega dogodka, rdeča nit današnjega dogodka je motociklizem. K sodelovanju smo povabili številne akterje pomembne na tem področju, tako da si boste lahko ekskluzivno ogledali razstavo Tomosovih motociklov, predvsem pa dodatnega materijala, posterjev in ostalega materijala iz zgodovine Tomosa. V avli si boste lahko ogledali številne motocikle, moderne izdelave, v okolici šole veliko oldtimerjev, se pravi vse, kar je z motociklizem karkoli povezano. V sodelovanju smo povabili tudi policijsko postajo Koper, ki bo skupaj z avtošolo Kapris prikazala tudi varno vožnjo z motocikli, in pa gasilsko brigado Koper, ki bo ravno tako prikazala, kako izgleda reševanje v primeru prometnih nesreč. To ni vse, tudi številni naši dijaki in mentori, da ne rečem vsi, bodo prikazali, kar se na šoli v tem trenutku dogaja, veliko projektov se v tem trenutku dogaja. Žal je ena skupina dijakov ta trenutek tudi odsotna, ker so na enomesečni praksi na Malti, tako da danes žal nič, sicer bi lahko prikazali še več, ampak menim, da to, kar bo videti, je vredno gledanje. Ja, nas je ravnatelj družina povabil kot društvo Tomos, da predstavimo pač tisti del, ki ga imamo v Kidričevi ulici, ampak danes smo predstavili nekaj premiernega, to se pravi, da predstavljamo, predvsem pomembnost te razstave je, da predstavljamo marketinški material in propagandni material Tomosa iz 70-ih let. S tem, da moramo podariti eno stvar, ki je pomembna, da to so praktično umetnine, zakaj, ker so originali, niso printi, to se pravi, da je bilo skenirano z kakšnega dokumenta originalnega in da se je dalo okvir. Enostavno mi smo se odločili, da to pokažemo ljudem, ampak originale, da začutijo tisto pritnost tiska in fotografije in razmišljanja o marketingu v tistem času, ki pa mislim, da je bil boljši kot danes, kot gledalo z sporočilnega vidika. Kaj pa misliš? Ja, seveda, mi smo tukaj pripeljali mogoče le delček te zbirke, ki jo hranimo v društvu Tomos. Odločili smo se pač za ene, ki so najbolj atraktivni, to so te trije odzadje, ki so, in trije, ki so nekako mlajše generacije, ampak lih tako pomembni, predvsem z razloga, ker so unikati in prototipi, to se pravi, da so vzorci in smo si jih uspeli od Tomosa, preden je sploh šel zdaj k novemu lastniku, nekako da smo jih odkupili. Pomembni so, ker so praktično primerki po en kos narejeni, to se pravi, čeprav so oni novi, dejansko proizvodnje tašnih več ne bo. Ne? In mislim, da tudi za kraj je pomembno, da te motorje ostanejo tukaj.